Dober večer in dobrodošli prav vsi na nocojšnji prireditvi ob spominu na nekdanji jugoslovanski praznik 4. junij, dan borca. Buona serata a tutti voi che siete venuti e parlate bellissimo italiano. Med nami prisrčno pozdravljam, kot rečeno, vse vas, še posebej pa naša dva partizana, Dušana Puha in Željka Stavec. Oba dva udeleženca Enobeja. Prisrčno pozdravljam tudi Žigo Novaka, ki je predsednik organizacije Mladi za vrednote Enobeja. Pozdravljam našega neumornega predsednika Zveze borcev občine Piran, Bojana Česnika. Hvala predsedniku društva upokojencev, da se je pridružil. Zdravko. Najlepše pozdravljam naše drage nastopajoče, pevski zbor Roža proti Roža, že tradicionalno, in zborovodjo Vladislava Korošca, ki se mu ob tej priliki opravičujem za napačno zapisano njegovo ime na vabilu. Ker on je Vladislav, krasno ime, jaz sem si pa zamislila, ne hoteš, krat mi je po nagaju, sem mu napisala Vladimir, ki je tudi lepo ime. Pozdravljam neumorno našo Marjetko Popovski. Pozdravljam tudi Aleša Lauriča in njegovo in našo srčico Minko. Prisrčno bomo z aplavzom pozdravili tudi vse naše odsotne člane Zveze borcev, kar nekaj jih je, ki so se opravičili, ki bi radi bili tukaj, a so žal zaradi zdravstvenih tegob odsotni. Sej vemo, emšo nam ne prinese le leta, temveč spotoma še krhanje zdravja. Aplavz za vse. V zadnjem letu so nas zapustili mnogi spoštovani člani in članice, prehitro odhajajo, a vse to je življenje. V mislih se jim posvetimo z minuto molka, njim in vsem, ki so bili udeleženci Enobeja in jih več ni. Minuto molka. Slava jim. Slava. Nocoj se bomo spominjali praznika, ki je nekoč bil spoštovan in cenjen po celi naši veliki prejšnji državi Jugoslaviji. To je bil praznik 4. julij, dan borca. Ta praznik je bil ukinjen, kar ni bilo ne pošteno, ne pravilno, ne daljnovidno. Mar niso oni, naši borci,
Partizani z vrhovnim poveljnikom Josipom Brozom Titom izbojevali svobodo izpod nacifašizma in s tem ohranili narod in domovino, nekoč republiko, danes državo Slovenijo. V naših medijih danes ne boste slišali besedice o 4. juliju. Čeprav po domovini in še širše potekajo številne spominske svečanosti, kot je naša danes. Če pa bo kateri od medijev le omenil ta bivši praznik, se mu vnaprej opravičujem. Na prireditvi v spomin na 4. julij je bil v nedeljo v Izoli prekrasen koncert pesmi ženskega pevskega zbora Kombinat. Ob tej priliki je predsednik Zveze borcev Slovenije Marjan Križman slikovito opisal nastanek in razloge za sprejem zakona o prazniku Dan borca. Bilo je jeseni 1947. leta. Srčno upam, da bo ta opis objavljen v naslednji številki našega časopisa Svobodna beseda. Pred nekaj leti smo ob našem spominjanju na 4. juli imeli slavnostno govornico, spoštovano tovaršico Maco Jogan, ki jo prisrčno pozdravljam. Med drugim nam je na srce položila naslednje besede. Kdor se lastne preteklosti ne spominja, je slep na eno oko. Kdor lastne preteklosti ne spoštuje, je slep na obe očesi. Preteklost nam sporoča, kaj je prav, kaj je narobe pri ustvarjanju pogojev za vedno bolj zdravo družbo. V našem delovanju Zveze borcev za vrednote NOB pa je še nekaj zelo pomembno. Naš dolg do vseh žrtev. Prisluhnimo Marjetki. Klic borcev iz grobov. Ne pozabite na nas. Hodili smo po širnih slovenskih gozdovih. Hodili, da so se naše duše napojile miru, da naužile so se dišečega vonja in da spočili smo se na jasah nad vasjo. V skritih globelih smo pustili grobišča, da nam veter v krošnjah šumi. Skromne jame pa na tratah junakov naj bodo kot žalosten spomenik. Hvala vam, tovariši, ki obiskujete nas in krasite nam grobove s prelepimi cvetovi, ker ne pustite, da pozabil bi na nas čas. Počutimo se kot živi med vami. Danes je malo takih, ki vedeli bi to, vedeli, da svobodo za njih dali smo, da žrtvovali smo svoja mlada življenja, da osvobodili smo narod dolgega trpljenja. Spomnite se na nas, kako utrujeni in lačni smo bili, preganjani, kakor najhujše zveri. Z vsem orožjem po nas so streljali in bombe cefrale so nas do kosti. Ne pustite, da danes bi nas blatili, ne pustite, da bi za nas krivili za gorje, saj bili smo le partizani slovenski, ki nismo pustili okupatorju vzeti te naše zemlje. Spominjajte se na nas, tovariši. Nas, ko tako mladi od doma smo šli, da pustiti smo morali svoje domače, ki jih videti ni bilo več mogoče. Napisala je domačinka in članica Zveze borcev Žužemberk, Ljuba Šenica, rojena za Lašček. Hvala, Marjetka. Zdaj pa naš predsednik, neutrudni Bojan Česnik. Beseda je tvoja. Vsem je lep pozdrav. Dragica je že vse povedala dejansko in tudi naš mladi Žiga bo veliko tega povedal, tako da danes bom jaz
precej krajši, kot sem pri vaše navado biti na takih prireditvah. Sicer bi pa še enkrat tudi rad pozdravil, mogoče vsi ne veste, da naš Dušan bo letos praznoval 101. rojstni dan. Borec. In naš Željko bo praznoval letos 97. rojstni dan. Oba dva sta borca istinskega podreda. Čestitke obema in vsem vam, tako da boste bili nekako naj vam bojo oni v pogum in poduk, da lahko doživiš taka visoko starost, s tem, da si skromen in verjamaš v tisto, v kar so ona dva verjeli, v svobodo, v mreku in v enakopravnost vseh narodov. Spoštovane borke, borci, res imamo borke in borce, tu sem ponosen na to, tovarišice, tovariši. Dragi prijatelji, spoštovani gostje, spoštovani vsi ostali tu prisotni, ki podpirate vrednote, se pravi narodno-osvobodilnega borba in partizanski boj kot edini boj, ki je osvobodil po dolgotrajni muri vse od leta 41 do 45 našo domovino izpod nacifašizma. Vesel sem, da smo se v tako velikem številu zbrali danes tu. Care compagni e compagne egregi ospiti, sono felice di constatare come siate di nuovo disposti a celebrare questo grande evento 4 giugno, la giornata dei combattenti. Pohvaliti moram seveda portoroško organizacijo Zveze borcev vrednote NOB pod vodstvom naše predsednice, tudi neutrudljive, bom lahko rekel, tovarišice Dragice Mekiš, ki se tudi lote so zelo odločili. Da današnji večer zaznamujemo praznično, saj gre za obletnice, ki imajo za nas ne samo simbolni pomen, to so potrditev naše zavezanosti domoljubju. Leto si nam reč milino 82 let od ustanovitve osvobodilne fronte, 82 let od sprejetja sklepa o oboroženem vstajanju in 78 let od konca druge svetovne vojne. 4. julija 1941 je protifašistično politično vodstvo v Beogradu v ilegali seveda sprejeto sklep o oboroženi vstajanju. Poziv na vstajanje je bil naslovljen v obliki razglasa na vse narodne Jugoslavije in tako je bil potem v Sloveniji 22. julij dan oborožene vstaje, na Hrvaške 27. julij in tako še v drugih delih okupirane države. Leta 1956 je bil 4. julij razglašen za praznik Dan borca. Žal je bil ta veliki praznik jugoslovanske zdobine takoj po osvojitvi, tako kot je že predsednica Dragica omenila, 91 pa ukinjen kot simbol komunistične revolucije takratne na novo nastale vladajoče oblasti. Ta veliki zgodovinski dogodek pa je vseeno ostal tistim, ki verjamemo v narodnoosvobodilni boj, že vrsto let seveda žal tudi s prekinitvami, tudi letos, kar je prišlo do materijalov, Veli križ po dobrem spominu in ga želimo obujati tudi sedaj in tudi naslednje leto. V Piranske združbe borcev za vrednote NOB bojimo vrednote, pridobljene v času NOB-a, udeležujemo se spominskih slovesnosti in se poklonimo vsem žrtvam, ki so padle ali pa bile odpeljane in nikoli najdene. Te vrednote bomo bili tudi v bodoče in ne bomo dovolili potvarjanja zgodovine nikomur in nikdar. Tu smo v najši rodovi, da obranimo partizanski vojns, poštivo obnašamo do naših še živečih borb in borcev. Danes so med nami, kot sem že povedal, tudi Dušan Puh in pa Željko Slavec. Namenimo jim aplavz in jih čestitamo še enkrat, da so nam dozvoljte. Priborili. Ne samo po 4 letih krvave borbe, temveč tudi izpod fašističnega terorija, ki je tukaj v Istri traja vse od leta 19 dalje. Tega v notranji Sloveniji ne bojo nikoli razumeli, zakaj smo tudi tukaj v Istri tako uporni in se tako tudi postavljamo po robu vsem desničarskim težnjam, da bi spremenili zgodovino. Hvala, ker ste prišli in se pravi naslednje drugo leto. Un cordiale saluto a tutti e vi auguro proseguimento della questa serata. Alla lepa. Thank you.
da narod staja spet. Na vzhodu zarja že žari, prihaja novi svet. Na vzhodu zarja že žari, prihaja novi svet. Celo mi med seboj včasih slišimo kaj takega. Ko nas več ne bo, bo zamrlo tudi negovanje tradicije za vrednote enobe. Ne, ne, ne. Danes lahko s ponosom upamo, da ne bo tako. V Zvezi Združen borcev Slovenije imamo organizacijo, ki nosi ime Mladi za vrednote enobe. V veliko veselje in ponos mi je, da vam predstavim mladeniča Žigo Novaka, ki je predsednik Mladih za vrednote NOB. Žiga, lepo prosim. Zdravo. Zdravo. Tovariši in tovarišice, danes, ko smo že slišali, smo se zbrali, da obeležimo Dan borca, 4. julij. Praznik, ko se spominjamo dne, ko je bila na ravni cele Jugoslavije sprejeta še uradna politična odločitev na ravni komunistične partije Jugoslavije o oboroženi splošni ljudski ustaji proti sovragu. Na današnji dan obeležujemo tudi ustanovitev naše krovne republiške organizacije. Zveze Združen borcev za vrednote NOB Slovenije leta 1948. Tako kot mnogokrat do tedaj in mnogokrat še do današnjega dne so birokratske sile iz tujine takrat želele našemu narodu preprečiti, da je bil gospodar na svoji zemlji. In znova se je tudi pojavila vojaška grožnja.
Borih 43 let po ustanovitvi Slovenske zbore, Zveze borcev, je na žalost v celotni naši domovini, Jugoslaviji, slavila protirevolucija. Ta je k nam zanesla kapitalizem in trpljenje. V letih po njem nam sluge kapitala, ki jim nekateri pravijo poslanci, korak za korakom rušijo družbene in politične pridobitve, za katere so naši dedje skovali temelje v ognju in krvi narodno-osvobodilnega boja. Posledice kontrarevolucije posebej negativno vplivajo na mojo generacijo in generacije, ki se šele oblikujejo. Protirevolucija je nam mladim vzela prihodnost. Birokratska, euroliberalna politika v svojih nederih, tako kot liberalizem, še vsakič do sedaj, goji fašistično kačo, ki bo vsak čas svet znova zapeljala v temo. Zato se mladi združujemo v edini nacionalni mladinski antifašistični organizaciji. Mladih za vrednote ENOB Slovenije. Mladinski organizaciji pri Zvezi združenj borcev za vrednote ENOB Slovenije, pri ustanovitvi katere je bil ključen naš tovariš Janez Stanovnik, oče naroda. Tako smo mi mladi rojeni na samem repu 20. in v začetku 21. stoletja. Tri generacije oddaljeni od ENOB, še vedno neločljivo povezani s protifašističnim bojem naših dedov in pradedov. Mladi se še kako zavedamo grožnje, ki jo našemu svetu predstavljajo nove oblike fašizma in ki jim pot utirajo nove oblike birokratizma in liberalizma. Svet, kjer tehnološka orodja izpodrivajo pristen osebni stik za ceno našega zdravja. Svet, kjer je vedno več ljudi ravno v pomoči te tehnologije zaprtih v mehurčke enakih mnenj, kjer se šteje za prekršek, če že omeniš, da je možno svet spremeniti na bolje. To ni svet, v katerem si želimo graditi našo prihodnost. Zato vlagamo vse napore, da preprečimo to pomračitev. Žal se na vsakem koraku soočamo z mnogimi ovirami, tudi izmed naših vrstnikov. Koristoljubje pred prepričanji je nekaj, kar je ta pokvarjeni kapitalistični sistem vcepil v glave mnogoterih naših vrstnikov. Vrednota in morala sta na borzi pač izgubili veliko svoje vrednosti. Zato je poskrbal kapital. Medtem, ko nas pri gradnji robustne in avtonomne mladinske organizacije ovira tudi obstoječi birokratizem, skupaj z nevizionarskimi pogledi nekaterih posameznikov, ki na svojih funkcionarskih položajih ustrajajo že desetletja. Tovarišice in tovariši, na ta dan moramo obnoviti našo zavezanost borbi za socializem. Ne smemo biti zadovoljni z majhnimi koraki, temveč moramo biti odločni v svojem boju za pravičnost. Ne dovolimo, da nas kapitalistični sistemi zatirajo in izkoriščajo. Saj tako le izginjamo kot narod in ljudje. Ustrajamo in borimo se za svet, kjer prevladujejo pravičnost, enakost in solidarnost. Smrt fašizmu! Ni prišel sam, prišel je z njim podpredsednik. Kje je podpredsednik? Tukaj. Tukaj. Pa je prišel še predstavnik za naše območje. Evo ga tukaj, še se bomo srečali. Za enkrat pa Žiga, res, hvala ti najveš. Zvezdo, oj, zvezdo, rdečo.
se.